Prosim doktorja Klemna Jakliča, izvoljenega sodnika Ustavnega sodišča Republike Slovenije, da priseže pred državnim zborom. Prisegam, da bom sodil po ustavi in zakonu in po svoji vesti in si vsemi svojimi močmi prizadeval za ustavnost in zakonitost ter za varovanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Želite nagovoriti državni zbor? Prosim. Iskrena hvala najprej suverenu te države, torej ljudem. Od vas prihaja ustava in zaradi vas je ustava. Hvala za priložnost in odgovornost služiti vsem z enakim spoštovanjem. Hvala tudi tistim od vas, ki ste mi ves čas zaupali. Kot sem zapisal že ob soglasju v kandidaturi, ob tako trdni podpori bi za pravno državo šel na tnalo slovenske realnosti ne enkrat, dvakrat, ampak stokrat, če bi bilo treba. Hvala tudi temu zboru za izvolitev, tistim, ki ste obkrožili moje ime s takšno večino. Kdor pa vladavino ljudi jemlje resno, si obenem ne želi izvolitve s 100-odstotno podporo. Zato enaka hvala tudi tistim izmed vas, ki ste k tej odločitvi prispevali njeno demokratičnost. Prav posebej hvala nekaterim posameznicam in posameznikom v tej dvorani in izven nje, ki sami pri sebi vedo za to. Predsedniku republike, hvala, da ste predsednik vseh. Na koncu še tebi, Slovenija, domovina. Čez 7 dolgih let, praviš svojim fantom v narodni pesmi. Meni si jih dodelila 17 dolgih let tujine. Tudi zato vem, da kot vsaka domovina nosiš v sebi neprecenljivo dobro, pa tudi krivico. 17 je kot nič v primerjavi s tistimi, ki jih je roka tvoje krivice kdaj, kadarkoli, zares dosegla. In tistimi, ki jim ni bilo več dopuščeno, da bi še kdaj videli tvoje lepe planine, tvoje cvetoča polja. Iz svoje krivice črpaj spoznanja svoje lepše, boljše prihodnosti. Da boš dežela pravice in enakih možnosti za vse. Ta obljuba obljub je bila dana tudi v ustavi tvoje države. Na vseh nas in tistih, ki pridejo za nami, je, da je izpolnimo svoj del. Hvala torej tudi tebi za klic in srečno, domovina Slovenija. Doktorju Klemnu Jakliču se zahvaljujem za besede, mu čestitam in želim uspešno delo. Prosim. Res treba.